kreativna industrija, ne vem, jaz imam pozitivno mnenje, nač prav ljudje tukaj pri nas v Sloveniji so še mečkan zadržani, ampak ne vem, to je pač del vsakdana, del tazga človeka, ne vem, erotika, romantika, ne vem, pornografija, umetnost, ne. Tako da jaz to jemljam pač del umetnosti in imam pozitivno mnenje, sem se pač tudi seveda se z veseljem udeležila tega filma, sprejela povabilo in nastopala kot posebna gostja v filmu kot Zajtrk v Delino. Za vas torej lahko zdaj rečemo, da ste sodelovali v prvem filmu, vendar v njemu vse do niste sodelovali. Kakšna je bila vaša vloga? Sodelovala pa nisem sodelovala, ne, pač sem posebna gost, jaz sem na konec presenečenja, v bistvu cela rdeča nit filma poleg gibanice prekmurske, ne, ampak na koncu se seveda res pojavim dejansko s črno lasuljo in čist na konc filma pač gledalci vidijo, da je pa to Urška Čepina, ne, kaj s snemam lasuljo. Filmu za koj te pesem Diva, ja. Veliko dive je v vas osebo. Diva, jaz mislim, da vsaka ženska mora biti mečkon diva, ne? Vsaka ženska mora biti karizmatična, mora biti samozavestna, mora biti rada sama sebe kot prvo, ne? In kar jaz sama sebe imam. Če bi bili pogledano vlogo za nastop v prvi evropski film kot igralka, prva igralka, bi jo sprejeli ali kaj? Vedno več takih vprašanj dobivam, ne? Tako da ne moram reči, da nisem razmišljala o tem. Moram povedati, da je bila ta ekipa, ker smo sodelovali skupaj, res super profesionalna, tako da so dobro poskrbili za punce in vse skupaj. Ampak zaenkrat, kaj ne rečem, še ne. Skupen ogled. Ampak nikoli ne reči nikoli, a ne? Skupen ogled pornografskega filma, kakor smo bili včeraj v Kino Dvorje, vsekakor nekaj posebnega in nekaj nenavadnega. Ja. Res je nekaj nenavadnega, ne? Da greš v kino, tam sediš 3 ure, ne? Že to je recimo naporno, ne? Da pa gledaš porno film 3 ure. To je pa potem res ne samo naporno, ampak orang porno, no, tako. Mi smo se v bistvu, fajn je bilo, no, zanimivo je bilo, tako da... Bilo je porno, naporno, tako da bilo je super, no. Eno posebno, edinstveno doživetje, ki ga seveda ne bo pozabila nikoli in res je to nekaj posebenega, ne. Verjetno, pač to ni bil prvi porno film, ali tudi različni film, ki ste smo gledali. Kakšne zvrsti imajo naraje, kakšne scene, kakšne konference? Ja, jaz mislim, da v teh svojih zasebnih stvarih rajš ne bom govorila, tako da kakšno zvrst. Porno filma seveda, ne, pač si pogledam občasno za recimo popestritev, ne, kdo pa ne, tiska bo rekel, da ne, te ji. Drugač pa narajš moja zvrst, ne, kakšne komedije, no, ker sem taka pozitivna, rada se nasmejem, tako da imam rada filme, ki me nasmejajo, poleg seveda porno erotični film. Spolnost, to je nekaj normalnega, nekaj vsakdanjega, človeškega. Slovenci sicer smo mečkom bolj zadrti, ne, kot ne vem, recimo naši kakšni sosedi, severni in tako naprej, ampak jaz mislim, da smo zelo na dobri poti, no, tudi z raznimi takimi sejmi, promocijami, filmi, da so določeni ljudje, ki imajo določeno moč v tem prostoru in ki lahko veliko naredijo in mislim, da smo na dobri poti, no.